Pozdravljeni v petkovi Ptujski kroniki. Pred nami je Martinov vikend. Dogodki na Ptuju si bodo sledili od sobote vse do ponedeljka. Martinovo praznujemo 11. novembra, vikend pred tem datumom pa se odvijajo različna praznovanja in dogajanja, ki združujejo najboljša lokalna slovenska vina, gastronomske poslastice in kulturne dogodke. Na Ptuju bo martinovanje trajalo kar 3 dni. Martinovanje, največji praznik vina, je v mestu z najstarejšo slovensko vinsko kletjo vedno posebno doživetje. Uživati bo moč v glasbi, okušanju najboljših vin, mošta in drugih kulinaričnih dobrot lokalnih ponudnikov ter v vinsko obarvanem kulturnem programu. Martinovanje na Ptuju bo potekalo od sobote 9. do ponedeljka 11. novembra na mestni tržnici. V sklopu največjega praznika vina se tudi letos na Ptuju pripravlja bogato dogajanje pod organizacijskim okriljem Javnega zavoda Ptuj in Mestne občine Ptuj v sodelovanju z lokalnimi vinarji. Sobotni vrhunec dogajanja bosta otvoritev Martinove vinske tržnice ob 10. uri s predstavitvijo vin letnika 2024, vinogradniškimi igrami ob 15. uri ter Martinovo zabavo skupino Smile od 16. ure dalje. Nedelja je namenjena uživanju v kulturi ob vinski kapljici od 17. ure. Ponedeljko vrhunec bo kronanje 10. ptujske vinske kraljice ob 11. uri, ki mu bo sledil blagoslov mošta ter zdravica z županjo mestne občine Ptuj Nuško Gajšek. Vsak dan martinovanja bodo potekali še vzporedni dogodki. Več o programu pa najdete na spletni strani Visit Ptuj.